ker je Coca-Cola globalni sponzor olimpijskih iger in po novem tudi sponzor olimpijskega komiteja Slovenije, bomo v okviru akcije hashtag vedno podpira vsake toliko časa tudi v moji kuhini gostili enega posebnega gosta. In danes je z nami vrhunska plavalka olimpika Anja Klinar. Danes bo pripravljala domačo goveje juho s tako ekspresno ribano kašo. Kako si? V redu, super. Super, se že veseliš, si že kaj lačna? Ja, to pa vidno. Ok, super. Mi ne bomo danes sicer delali goveje juhico, ampak jaz bi te vseeno vprašala, a je kakšna mogoče hrana, ki je pa si jo res ne priporoča, da je v tistem času tekmovanja ali pa res tistih intenzivnih priprav teden prej ne jeste? Ja, načeloma je eno pravilo, da prav preveč masne hrane ne smeš, sploh nekaj ocvrtega, ker je to pač težka hrana, tako da ni priporočljivo, že ko treniraš, ne, na tekmovanjih pa sploh. Imaš kakšno posebno hrano, v bistvu posebno jed, ki se jo spomniš iz tvojih tekmovanj, ki ti je bila zelo ljuba, pa jo rečemo doma včasih ponoviš ali pa se spomniš na njo? Na vseh olimpijadah v bistvu so imeli ful dober suši, tako da... Suši mi je nekako najbolj ostal v spominu, sicer zdaj hrana ni nekaj najboljša na olimpijskih igrah. To sem tudi že slišala. Suši je bil pa vedno odličen, tako da to no. Najbolj, da kar začnejo, imamo nekaj dela, ne veliko, ampak nekega ima, potem bova pa lahko eno uro klepetala, ker se bo juhca kuhala. Okej, pa greva. Jaz dam vedno v juho kolerabo, podzemeljsko, nadzemeljsko, en kup ene kolerabe, potem domač korenček. Tega bom tebi prepustila, da ga boš olupla. Pa seveda dober kos mesa. Jaz običajno uporabljam goveje pleče, uporabljam še kakšno kost. Torej bomo uporabljali tam recimo približno 500 gramov mesa, eno kost, pa seveda domača zelišča. Tukaj imamo drobnjak, peteršilj s korenino. Bom potem pokazala, kako bomo naredili en tak lušten šopek. Pa seveda tudi luštrek. Luštrek je zelo močen, tako da bomo dali manjšo količino. Zdaj se bova pa zanjo kar najprej lotili in bova najprej očistili korenček, pa kolerabi. A pa še kakšna druga stvar, ki jo pa recimo doma sama sebi rada skuhaš? Recimo, kaj si skuhaš? Kakšni so tvoji jedilniki? Kaj sama sebi najraje skuhaš? Sej seveda lahko gibaš, da so to največkrat testenine, pa... Kakšne rižotke, tako no, pač bolj taka zdrava hrana, pa kaj hiter narejena, no, sej. Da je preprosta. Ja. Zdaj bomo pa najprej v posodo dali meso. Meso sem prej fino z hladno vodo oprala. Pa zelo pomembno je, da ko pač juha zavre in se začnejo tvoriti tiste penice, penice pustite gor, to... Če boste te pobrali dol, potem imate več možnosti, da bo juha motna. Zdaj pa dale poleg mesa, notri še zelenjavo. To je korenček gre cel notri. Koleraba. Tole tri koščki. Pa še ena koleraba. Zdaj bova pa naredile tale zeliščni višeljček. Tako mu reče moja mama. Torej, tukaj imamo peteršilj. Ta je tisti, ki bo držal. Potem gre drobnjak. Tole zraven. Pa čisto mali listek luštreka, ker je luštrek zelo močen, pa rad povzame okus, razen če ga imate zelo radi, potem date lahko kakšen listek več. Zdaj ga bomo pa samo v bistvu zavrteli okrog in zataknili takole nekako, da se približno drži skupaj. Pa imamo en tak šopek. Zdaj pa moramo dodati notri še črni poper v zrnih. Jaz njim ne pretiravam, ker imam dva majhna otročka. Če imate radi malce bolj oster okus, potem date malce več. Pa seveda muškatni orešček. Pa sol. Kar eno čajno žličko, potem boste po potrebi dodajali več. Zdaj bom pa vse skupaj zalila s hladno vodo. To je zelo pomembno, da je hladna, da se meso počasi segreje. Juha je pripravljena, zdaj pa gre na štedilnik. Da počasi zavre, ko bo zavrela, jo bom znižala na najnižjo temperaturo in jo bom čisto počasi kuhala dobro uro, ker več časa ne bova imeli. Doma pa je lahko brez težav, v bistvu bo še boljša, če boste kuhali tam nekje ene 2 do 3 uri. Čisto nežno, počasi za von v hiši.
juho smo že precedili, vmes bomo pa pripravili ribeno kašo in tako ekspresno. Ker običajno se dela iz testa kot za testenine, ne? Ta je pa taka res zelo hitra. Sicer potrebujeva eno jajce, kar celo gre notri. Zdaj bomo pa jajce dodali malce soli. Tudi ribena kaša sama mora biti okusna. Pa notri bova dodali tam nekje od 6 do 7 žlic moke. Vam šesta žlica. Kakšno prikuho imaš pa ti najrajše v juhi? Jaz imam pa drugač najraj te gresove knedle. Aha, sem mislila, da boš rekla nudelce. Ne. Ne, gresove žličnike. Ja, žličnike, no. Aha, no to je moja druga možnost, pa sem se odločila za tole. Ma ribeno kašo imaš drugače tudi rada? Ja, itak. Da se že veselim tole. Bo lih zame, kaj se tako hiter naredi. Ne, res je fulje lušten recept, boš videla. Boš videla kar neenkrat vratala ribena kaša. Ja. Gremo miksati. Zdaj lahko vidiva, da pač tako testo, to ni ribena kaša, ne? Torej je še preredko. Zdaj bova dodali še eno žlico, pa bova spet zmiksali. Mora dobiti teksturo ribene kaše. In počasi dodajava moko. Pa spet miksava. Ribena kaša je končana. Za razliko od klasične se kuha tudi manj časa, ker je sveža. Zdaj pa samo še zakuhava, kuha se tam nekje 4 do 5 minut. Tako da bom kar stresla sem noter. Odlično. Zdaj pa nazaj na štedilnik, da se skuha, potem pa jeva. Juha je kuhana. Potem pa najprej tebi. Imaš rada gosto juho? Ali sem gosto? Tako, normalno. Normalno? Več, ja. Ok. Evo ga. Najna juha je končana. Zdaj pa ne bojo naj snimali, kaj bova jedli, a ne? Ne. Mi se pa vidimo naslednjič. Čau!